Študentska organizacija Univerze v Mariboru je leto že tradicionalno organizirala zbiranje pomoči za mariborske brezdomce. Danes so jo tukaj v zavetišču predali njenim uporabnikom, pomoč pa so zbirali v različnih nakupovalnih centrih po Mariboru. Lepo pozdravljeni prvo v imenu Študentske organizacije Univerze v Mariboru. Zelo smo veseli, da je bil takšen odziv na našo akcijo, ki smo mladi študenti pripravili. Del ta akcija potekala nekako v treh tednih, v treh vikendih smo zbirali po raznih trgovskih centrih sredstva za zavetišče za vas, za zavetišče za brezdomce Maribor. Moram se prvo zahvaliti vsem donatorjem, vsem ljudem, ki so se zelo, kot vidimo, zelo velikodušno odzvali na akcijo, so nam dali veliko materialnih stvari in so tako pokazali svoj socialni čut, so pokazali, da ni vseeno za so ljudi in da so še pripravljeni tudi v teh časih težkih pomagati. Naš namen je bil nekako tudi spodbuditi to med mladimi, med študenti in pa nasploh med vsemi generacijami. Upam, da nam je ta cilj uspel, da bodo se ljudje še bolj udeleževali teh humanitarnih in solidarnostnih projektov. In tako bi radi danes tudi mi pokazali nekakšen mladi ljudje svoj čut, socialni čut in vam predali te sredstva, ki smo jih za vas zbrali. Simbolično vam predajamo še tole škatlo in pa naše brezrokovnike, ki so nekako naš letosni zaščitni znak študentske organizacije Univerze v Mariboru in verjamem, da vam bodo še morda, mogoče ni več tako mrzno, ampak je to prehodno obdobje in verjamem, da vam bodo prav prišli in da, da bodo dosegli svoj namen, da vam bo toplo. Tako da upam, da vam bodo te potrebščine služile in da bodo izkoriščene. To želim tudi vse najboljše, zdravo in pa še vse ostalo. Hvala v imenu brezdomce in vseh zaposlenih. Se iskreno zahvaljujem, moram reči, da me pač razen tega presenetilo, da je presenetilo, da ste pač i letos odlučili za nas i tudi me presenetilo obseg akcije, katero ste pač i koliko ste pač zbrali. Ne? Mene po sebi kod dovoletnega greku socijalnega delavca to pač malo bi rekao veseli, da je mladina naša skrbi za te aktivnosti i svoje aktivnosti usmjerja u svoju socijalnu čut i ne čut ostalega općinstva ki pač su nam tu podreli. Šekrat u imenu vse se lijepo zahvaljujem i želim vam prvo da študije končati i da si službu najdete. Najbolje, da najprej kar predstaviš ta projekt, ki ste ga danes zaključili tukaj v zavetišču za brezdomce Maribor. Torej, v bistvu gre za humanitarni projekt, kjer smo zbirali materialna sredstva za zavetišče za brezdomce v Mariboru. Torej, projekt je potekal 3 tedne v nakupovalnih središčih, v Europarku, v Planetu Šmaribor in v Mercator Center Tabor 2. Odziv je bil zelo dober, zbrali smo zelo veliko materialnih sredstev, predvsem veliko hrane, od sladkorja, riža, testenin, marmelad, olja, kisa, potem pripomočko za osebno higieno, torej WC papirja, zobnih ščetk, past, šamponov. Zelo veliko smo dobili tudi oblačil, pa tudi nekaj tehničnih zadev, recimo radio. Torej, kako ste kaj zadovoljni tu zavetišču s tem prispevkom, ki so ga danes študenti prinesli? Lepo gesto. Sicer to ni preveč. Koliko se jaz spominjam, je to zdaj že 4 leta zaporedoma. Vsako leto študentje to priredijo. Mislim, da je to zelo lepo. Predvsem, ker to predvsem mladi organizirajo. Mislim, da je vedno več mladih zainteresirano za pomoč brezdomcem in takim, ko nimajo kje biti. In se mi zdi to čisto lepo in prav. Kakšen pa kaj odziv bil tukaj v zavetišču? Jaz mislim, da so bili zelo veseli, vse tako se jim vse tako je zgledalo. No? Jaz upam, da jim to vse za nekaj mesecev olajšalo bivanje v zavetišču, ker pač moramo vedeti, da tistih osnovnih sredstev pač primanjkuje. Tako da jaz mislim, da so zelo veseli. No? Pa pripravljajo mogoče šom v prihodnje še kakšen podoben humanitarni projekt? Ja, ta projekt definitivno. Zdaj v bistvu že tretjič izvamo ta projekt in zagotovo ga bomo tudi naslednje leto, pa potem še kasneje.